pogledat, kaj se dogaja v naši vasi. Kot vidite, v naši vasi imamo veliko domačih stvari. Vsak petek lahko dobite domači kruh, ki je narejen iz čisto domače moke, ki jo meljemo na mlinu na veter. V tem pomladanskem času nabiramo tudi regrat, koprive, pljučnik, pa tudi čemaž. Imamo pa tudi v naši vasi čebelnjak, iz njega pa pride tale med. Ženske se zbirajo na vaški tržnici, moški pa radi posedimo in se zbiramo pri vaški preši, v kateri jeseni tudi stiskamo sadje, potem pa ga čez celo leto pokušamo tudi v vaški gostilni. Pri nas v Studenicah pa imamo tudi čudoviti zvir žive pitne vode, ki je znan tako v bližnji, kakor v daljni okolici. Vabimo vas pri Žečo vas! Hvala lepa za povabilo. Z nami so Jakob in Jan. Pa mami Vlasta in ate Janez. Družina Šabec. Kidrič. Kušar je kosmat in vem, da 3×4 je
Încinc bociac, se ca se grâie, șolotrii, batos se vin. Încinc bociac, ia ca pastai. Vodka sunt pompani, tapori de mari ștra, o se n-ai bon, e zim rege. Vodka sunt pompani, risna viha, e za tri, važno lenta e zdrav, pasmo srici, nu sit. Vodka sunt pompani, tapori de mari ștra,